Kaj pričakujete od nocošnjega dvoboja? Ja, zmago mojega favorita. Ki pa je? Martinez. Verjamem, da upate to vi povedati zdaj na glas. Seveda, seveda. Ja? Ja, jaz sem rojen v Argentini, tako da sem rekel, jaz bi rad, da on zmaga. E, ne vem, mi smo stavili in jaz mislim, da bo Dejan zmagal v sedmi rundi, čeprav mislim, da bo na začetku malo taktike, prve dve, tri runde, potem pa bo Dejan predstavil ne vem, eno ali pa dve predstave više in mislim, da v sedmi runde tehnični nokaut in zmaga Dejana Zovca. Ja, od dvoboja pričakujemo predvsem dobro predstavo, navijaško vzdušje in na koncu seveda zmago Dejana. No, jaz sem prepričan, da bo Dejan zmagovalc, zdaj v kateri rundi bo zmagal, ne vem, ampak jaz bi naravil, da bi v 11. rundi ali pa v 12. da bi meč dolg časa trajal, ker Dejan tako lepo boksa, da ga je res lepo gledati. Jaz moram reči, da tako kot prejšnji krat smo mi vsi prepričani v zmago. Ne bo lahko, vsaki izziva svetovnega prvaka je dober, ampak mi upamo in verjame v našega prvaka, da jim bo zmagal. Kaj pa to, da se toliko Ptujčanov danes zbira ravno v Ljubljani? Jaz moram reči, da Dejan kje god bo boksal, dosti Ptujčanov bo prihajalo letos v Ljubljani, oziroma danes v Ljubljani, drugič v kakem drugem mestu, seveda pa Ptuju, ko imeli primerno dvorano za to. Moja napoved je, da si srčno želim, da Dejan torej obrani ta naslov in moj tip je, med tretjo in sedmo rundo se bo zgodilo tisto, kar se mora zgoditi in cela dvorana bo na nogah in Dejan se bo venčal z pasom. Šest rund, gremo veseli domov, on je, ima veliko srce, je velik borec in mu želimo vse najboljše. Uživajte v borbi, poskrbel bom, da boste in pa seveda trudil se bom vse za zmago. V ringu pa verjetno vse tisto, kar imaš povedati. Vsekakor, tam govori druga govorica, se pravi bolj fizična in trudil se bom, da bo to ostala stalnica. Lahko še zdaj vidimo v kader razliko med eno in drugo roko? Na četrt prije še zelo veliko tepa gor, tako da v bistvu še čakam. To vse zato, da Martineza ne bi tako zelo bolelo? Ne, najprej, da se jaz ne bi poškodoval. To se tukaj v Tivoliju pripravlja pravi boksarski spektakel, kot ga v Sloveniji še definitivno nismo imeli, pa vprašanje, kdaj ga bomo naslednjič, kako sta se zdaj nam pripravljala na nam? Ja, res je, to, kar se bo danes dogajalo tukaj v Sloveniji, je malo komu jasno, kaj to pomeni vrh od vrha v svetovnem merilu, branjenje naslova svetovnega prvaka, to je lahko največ, kar se to je presežek od presežka v športu.
temu ustrezno smo se tudi pripravljali. 4 mesece napornih priprav z Dejanom. V tem času je bilo postorjeno pač vse, kar se je dalo. Iz dahne situacije smo potegnili iz Dejana maksimum. Nekaj težav je bilo v sitnosti z poškodbo kolena, ampak hvala Bogu, v zadnjem mesecu se je vse postavilo na pravo stran in za Dejanom je več kot odličen mesec napornih sparingov z zelo dobrimi sparing partnerji, tako da Dejan je danes pripravljen, mora biti tudi za potrebnih 12 rund. Mislim, da res spet pokazal svoje mojstrstvo in to na koncu v 12. rundi recimo, da je dodal jagodo v smetano. Kakšni so zdaj vaši vtisi po takoj po dvoboju? Občutki so fantastični. Mislim, da je bila to ena najboljših borb, kaj sem videl letos. Mislim, tudi Dejanova najtežja borba, glede na to, v kakej situaciji je bil pred borbo. Fantastičen nasprotnik, velik borec. Skratka, mislim, da vsak, ki je bil danes tu, je užival in videl res en zlati košček te plemenite veščine. In v tem trenutku, ko je zmaga še ostala v Sloveniji in je Dejan še vedno prvak, je pozabljen ves trud in pozabljen vse težave in neprespane noči in vse, kar v tem trenutku šteje, je zmaga. Navijali smo vsi skupaj, bom rekel, maksimalno koliko smo lahko, pričakovali smo tudi to, kaj smo danes na svoje doživele, se pravi srečo z Dejanom, mi vsi skupaj smo s tem tudi ohranili tistega našega šampiona z njegovim intenzivnim trdim delom, ki on zna se pripraviti za taki meč. Jaz želim, da bi ta naslov še kar nekakrat bi ga obranil. Dan, napovedi so se uresničile, ostaješ v svetovni prvak, vtisi? Srečen sem, vesel sem, da je tako ostalo, delal sem za to in jaz pravim, vedno nekje ta zveza kot sveti zame in hvala Bogu, da je tako. Slišal, kako zelo zvesto smo navijali zate? Vsekakor, to je nemogoče preslišati in prav zaradi tega se je potrebno veliko krat potruditi, veliko krat iti preko meje in to je bistvo največjo plačilo za ves trud, se pravi, vi, navijači, vi ste enostavno nepogrešljivi del in pa bistvo zmagovalni tim.